Bil je mož, ki je nesel vrečo koruze v mlin. Sredi poti pa ga dohiti kmet na praznem lojtrnem vozu. Ustavil se je in mu rekel: "Pridi, možakar, stopi na voz, se bova skupaj peljala." Oni pa: "Se lepo, prav lepo zahvalim, ampak vozil se pa ne bom, me noga boli." "Pa pridi gor, če ti rečem, sploh pa, če te noga boli." No, pa se je možakar le spravil gor. Stal je na vozu in bilo mu je tako nerodno, da se niti usesti ni upal. "No, odloži že vendar to vrečo, kaj pa jo držiš? A se boš tako vozil, da jo boš kar držal, ha?" Se je hotel pošaliti kmet. "Se prav lepo zahvalim, ne bom odložil vreče. Dovolj je že, da mene peljete. Kaj bi vozili še vrečo?" Bil je mož, ki sicer po noči ni hodil iz hiše. A nekoč ga je med spanjem tako zažejalo, moral je vstati in se je napotil k vodnjaku. Gre, se nagne nad vodnjak in v njem zagleda luno. "Ojej, luna, v moj vodnjak je padla." Brž steče po vrv. Hitro, da bo rešil luno, skoči še po kavelj. Vrv priveže na kavelj in ga previdno spusti v vodnjak. Nato potegne. Toda kavelj se ni niti premaknil. Zataknil se je za kamen in ni popustil. Je vlekel mož. "Težka je ta luna," se je čudil in potegnil še močneje. Težka. Ojej, to pa ne bo tako lahko. Ves ožuljen je že bil, pa je potegnil tako močno, da se je pretrgala vrv. Možakar je padel vznak in obležal v travi. Ojoj, vse ga je bolelo, sitno je gledal v nebo in na njem zagledal luno. "O, luna, pa sem jo le rešil," se je oddahnil. In je tepček vstal in se kot junak odpravil proti hiši. Še dobro, da od same sreče in zadovoljstva, da je pozabil na žejo, kajti če bi spet pogledal vodnjak, te zgodbe še ne bi bilo tako kmalu konec.